Spoštovani, prav lepo vsi pozdravljeni na naši predstavitvi knjige Franceta Tošića Od stavke do stranke. Zdaj pa vabim gospoda direktorja Miroslava Namuša, da spregovori nekaj uvodnih besed direktorja Lidostroja Jekla. Dobar dan vsem skupaj. Lep pozdrav poslancem državnega zbora, gospodu Janezu Janši, Branku Grimsu in ostalim, ki so danes prišli na našo tovarno. Lidostroj Jekla je naslednik Štiparjev zavoda v Lidostroj, tudi pravni naslednik še vedno in danes težko posluje. Tako da smo zelo veseli, da smo vam lahko ponudili priložnost za predstavitev te knjige gospoda Tomšiča v našem prostoru. Na mestu, kjer se nahajamo danes, je tudi leta 1987 potekalo obvarovanje takrat dela celega Lidostroja, ki seveda je bilo posledica nezadovoljstva težkih poslovnih rezultatov oziroma težke poslovne situacije, kamor je pač takrat pripeljalo dogajanje v Jugoslaviji, ki praktično zaradi notranjih sporov prodaja na svetovnem trgu ni tekla in posledično so veliki sistemi ostali brez dela in brez prihodkov, oziroma z našimi prihodki, posledično je bil seveda pritisk na zaposlene zelo visok. Štrajk oziroma stavka takrat je bila posledica težkega položaja, nizkih plač, slabih pogojev dela, tudi danes je tukaj vklopljena klima naprava, tako da imamo 10 stopinj približno. Leta 87 je bilo še malo bolj mrzlo. Glede ostalega, gospod Tomšič je v Lidostroju bil aktiven na področju strojegradnje in je bil tudi aktiven na projektih v naši tovarni, kjer je bil zadolžen za izboljšanje procesov, za avtomatizacijo. In na njemu gre pač zasluga, da je nekako v tistih kritičnih časih prav dovolj poguma in javno izrekel določene besede, ki jih je bilo takrat težko javno izreči. Po tistem je proces tudi demokratizacije v Sloveniji nekako nezadržno stekel in vidimo danes. Lahko pogledamo na zelo zgodovino in večina dogodkov je bilo zelo dobro izpeljanih in država dobro. Še enkrat hvala lepa za udeležbo tukaj in prosim, če nadaljujete, da se tukaj odpira. Kratki besedi vabim še predsednika Lidostrojskega sindikata Konfederacije neodvisnost Erčul Jožina. Spoštovani, v imenu sindikata neodvisnost Erčul Jožina je Franca Tomšič in v svojem imenu seveda pa pozdravljam. Še posebno bi zaželel dobrodošlico avtorici, kateri ste ujedili in dokončno obsežno dokumentarno gradivo Franceta Tomšiča in dokončali obsežno dokumentarno gradivo Franceta Tomšiča iz časa slovenske strankarske pomladi in samoslovne. Ponosno povem za borec Franceta istočasno na nesreče, ker ne bomo pred nami. V knjigi, kateri želim uspešno pot, v mislih pobedite večino vašega Franceta. Hvala. Knjigo Od stavke do stranke je izdala naša založba Nova obzorja, ki jo vodi magister Božo Predalič. Zato bi gospoda Predaliča prosil za nekaj besed. Spoštovane dame in gospodje, cenjeni mediji, pozdravljam vas v imenu založbe Nova obzorja. Naša založba se trudi izdajati knjige, ki obravnavajo vse premalo poudarjene in predstavljene dogodke polpretekle zgodovine in tudi aktualne stvarnosti. Tako smo izdali knjige Dušana Lajovca, Med svobodo in rdečo zvezdo, Spomine mačkovega pomočnika Alberta Svetine, knjigo Ljuba Sirca,
dolgo življenje po smrtni obsodbi, pa tudi knjige, ki obravnavajo afero Patria, ustavno obtožbo kot predsedniku republike in podobno. Na knjigo, ki jo danes predstavljamo, smo še posebej ponosni, kajti na avtentičen način, na podlagi spominov pomembnega akterja tistega časa, pa tudi na podlagi avtentičnih dokumentov, razkrivamo dogodke tistega časa družbeno-politične stvarnosti, ki je bila mnogo premalo predstavljena, nekaka prekrita širši javnosti. Ob tej priliki bi se zahvalil vodstvu tovarne Litostroj, ki nam je omogočila predstavitev knjige v tem avtentičnem okolju, v okolju, kjer se je pravzaprav ta litostrojska stavka in dogodki, ki so jo sledili, pričela. In seveda bi se zahvalil tudi vsem vam, ki ste predstavitev naše knjige počastili svojim prihodom in s tem hkrati počastili spomin tudi na Franceta Tomšiča. Hvala. Hvala. Torej, zbrani smo na dani gradi Jeklo Ljubavnje Litostroj. Danes je to mala poletja Litostroj Jeklo. Tu je bilo 15. decembra 1987 veliko zborovanje litostrojskih delavcev. Prebral bom samo dva kratka izseka s Tomšičeve knjige, ki govorita o tem. Ko smo člani strokovnega odbora nekaj minut čez 13 uro stopili v Jeklo Ljubavnje Litostroja, ki je bila okrašena in prerejena, kot da bi šlo za kakšno jubilejno proslavo, se bi vedno presenečen. Na tako veliko množico delavk in delavcev, posebno pa na tako prisrčnim aplauzom. Na trevanju Tomšič piše, dotaknil sem se vsake od šestih tudi stavkovnih zahtev. Kaj smo pri pogajanjih dosegli in kje ter zakaj se je zataknilo? Razumljivo, da so bili delavci najbolj zainteresirani za ugodno rešitev prve točke. To je zahteve za 50% povečanje plač, saj bi med njimi kar polovica takih, ki so morali gledati na vsak dinar, če so hoteli preživeti. Dosedanji rezultati pogajanj v zvezi s ponudbo vodstva tovarne, da je pripravljeno plače povečati le za 25% delavci, niso bili zadovoljni in so temu vodstvu nas potovali. Slišati je bilo, jutri se vidimo pred skupščino, parade, nadaljujemo štrajkom, dosti vodstvo. Na tem zborovanju je Tomšič predstavil sklep o ustanovitvi iniciativnega odbora za ustanovitev Socialdemokratske zveze Slovenije, ki bi ustali delavcev skoraj soglasno sprejet, jasno partijskim napredičkom pa je žel to močno žlice. Prebral bom samo še nekaj njegovih besed, ki jih je takrat izrekel v tej hali in so pretresle takratno partijsko vodstvo. Spoštovane delavke in delavci, globoko sem prepričan, da je rešitev vseh teh problemov edino v demokratizaciji našega družbeno-političnega sistema in v vzpostavitvi parlamentarne demokracije. Za parlamentarno demokracijo pa sta potrebni vsaj dve enakopravni politični stranki. Zato predlagam delavskemu svetu Litostroja, ki predstavlja dobršen del ljubljanskega delavstva, da na tem možnem vzhodu delavstva, ki ga je odbil štrajk, sprejmemo naslednji sklep. Ustanavljamo iniciativni odbor za ustanovitev Socialdemokratske zveze Slovenije, SDZS, ki bo delovala paralelno in enakopravno ZKS. Zdaj bi pa gospod Mato Lavrič Tomšič, ki ima nedvomno največje zasluge, da lahko danes predstavljamo to pomembno knjigo, prosil, da pove nekaj o tem, kako je ta knjiga pravzaprav nastala. Spoštovani gostje, lepo pozdravljeni. Usoda je namreč hotela, da sem danes na tem mestu jaz, na mesto Franceta, mojega moža, ki je nepričakovano zgodaj spomladi umrl. Kmalu potem, ko sva se dobro spoznala, mi je namreč zaupal, da v svojem življenju in prehojeni politični poti piše spomine. Postala sem zelo pozorna in radovedna. V njih je podrobno opisoval prehojeno življenjsko pot, vse od otroštva dalje skozi leta študija, selitev v Nemčijo, tamkajšnje življenje in vrnitev v domovino. Spomine na celotno politično dogajanje sva iz okvirnih zapisov oblikovala prvi dve leti najinega poznanstva.
France je želel, da iz teh spominov nastane neko pisno delo, knjiga kot njegova zapuščina. Potem je v najino življenje prišla Anja, najina hčerka, in pisanje se je za nekaj let ustavilo. Prav to pomlad sva nameravala vso stvar dokončati. Po mesecu dni njegove smrti sem se zakopala v delo, v te spomine, nekaj vsebine uredila v poglavja, zbrala fotogradivo, za zaključek nedokončanega dela knjige pa sem se obrnila na dr. Svito Pesek in se ji za njen posluh iskreno zahvaljujem. Podlaga za pisanje so bili njegovi dnevniki, ki jih je pisal tako vestno, da se človek temu lahko samo čudi. Dogodek sledi dogodku, zato so ti spomini toliko bolj verodostojni. Vsebina temelji tudi na arhivu z originalnimi zapisniki in dokumenti iz tistega časa, ki jih je France hranil tudi za sebe. Vse to bo morda zgodovinarjem v pomoč in bo osvetlilo kakšen del novejše zgodovine, ki je bila doslej manj poznana. Čas hitro beži, zgodovina Slovenije pa v marsičem ostaja nedorečena. Ja, v knjigi je tudi zanimiva epizoda oziroma življenjsko obdobje, ki je gospoda Tomšiča izredno močno oblikovalo in vplivalo na njegovo nadaljnje sindikalno in politično delo, to so predvsem leta v Nemčiji. Pot, ki je Franceta vodila v zahodno Nemčijo, je bila izključno usmerjena v izpopolnitev znanja za delo v stroki diplomiranega inženirja strojništva smer letalstvo, kamor je učel leta 1966. Zlasti bivanje v zahodnem Berlinu je nanj naredilo močan vpliv. Tam se je prvič srečal z ljudmi, ki jim politika ni pomenila samo filozofske strankarske opredelitve, temveč je politika za večino zahodnih Berlinčanov imela čisto praktičen pomen. V knjigi je zapisal, da je bil do prihoda v zahodni Berlin gledano z političnega stališča še nepopisan list papirja. Čeprav si je v Nemčiji ustvaril družino, je bilo njegovo hrepenenje po domovini močnejše, zato se je po 10 letih bivanja skupaj z družino vrnil v Slovenijo. Ja, v knjigi je opisana tudi zanimiva epizoda, slovenske javnosti precej neznana, o uporu proti nameri partije na Kamniškem, da na levem bregu Kamniške Bistrice številne ljudi zemljiško razlasti. To je bil tako rekoč eden od začetkov slovenskega demokratičnega prebujanja. V svojih spominih ga France nazorno opisuje, kot se je v resnici tudi dogajalo. Namen takratne kamniške oblasti je bil, da razlasti levi breg reke Kamniške Bistrice, vse od Nevelj do Duplice. Tako bi več kot 1000 lastnikom odzeli njihove parcele in jih poplačali z minimalno odškodnino. V takratni tridomni občinski skupščini pa sta dva zbora odlok o razlastitvi zemljišč že potrdila. Na srečo je Franceta o tem pravočasno informiral sosed, ki bi bil z razlastitvijo ravno tako prizadet. Ko je France zvedel za to namero, svoje občutke v knjigi zelo nazorno opisuje. Nato je France organiziral občane, da so se nameravani razlastitvi uprli. Uprli s peticijami, s podpisi krajanov, podpisovali so se tudi člani komunistov. Nekajkrat pa so morali kar nasilno vdreti na sejo občinske skupščine. Večkrat je moral iti tudi na pogovore z republiškimi organi. Zavedali so se, da imajo občinski funkcionarji na svoji strani policijo in ves represivni aparat, vendar so se morali tudi sami večkrat zateči prav k njim, da so branili svojo ustavno pravico. Čez eno leto, po letu 1987, je občinska oblast odstopila od realizacije tega predloga in zadeve so se umirile. Ja, zaradi delitev strojske stavke je France Tomšič postal znan celotni slovenski, jugoslovanski in tudi srednjeevropski javnosti. S tem, ko so delavci v Titovih zavodih Litostroj 9. decembra 1987 spontano začeli stavkati zaradi prenizkih plač in odkorakali protestirati pred takratno republiško socialistično skupščino, so prestrašili slovensko in jugoslovansko partijsko oblast.
Takrat je bilo preskupščino nedvomno zelo, zelo napeto. To je bil drugi, torej uspešni poskus organiziranja izven sistema oblasti, ki ga je izvedel decembra 1987, natančneje od 9. do 15. decembra, ko je potekala v Ljubljani velika litostrojska stavka, katere se je udeležilo okrog 5000 litostrojskih delavcev. Rada bi prebrala samo en utrinek iz teh težkih dni boja za demokratične spremembe, ki so se dogajale 9. decembra pred parlamentom. Da bi se stavkajoči delavci razšli, stavkovne zahteve pa zatrle, je takratna politična oblast Franceta taktično zvabila v avlo skupščine s pretvezo, da se nič ne sliši, da je treba baterije v megafonu zamenjati. Tam so ga zadržali približno 2 uri in ga nato izpustili, ko so videli, da je pred stavbo le še kakih 200 stavkajočih. Prebrala bom delček vsebine. Takoj, ko smo stopili v avlo, mi je postalo jasno. Avla je bila polna miličnikov, gotovo jih je bilo 50. Baterije so bile torej samo izgovor. Moška pa nista bila stavkajoča litostrojčana, temveč uslužbenca SDV. Neverjetno, na takšno limanico smo se pustili ujeti. Vsaj začasno jim je uspelo razbiti stavko. Brez vodstva, brez stavkovnega odbora je vsaka še tako množična stavka obsojena na propad. To je seveda vedel tudi takratni režim. Kaj sedaj, sem se spraševal. Najbolje je, da se delamo naivne, da realnost ignoriramo in da verjamemo v pravljico o menjavi baterij. Z nekaj besedami in vestami mi je to uspelo povedati tudi Dušanu Žbogarju. Od zunaj so nerazločno v notranjost probirale razne parole posameznikov. Opazil sem, da so bili moji kolegi nad prisotnostjo policije, ki se je pred nami skrivala v skupščini, prav tako presenečeni kot jaz. V očeh nekaterih je bilo čutiti strah. Na neki način sem jim želel sporočiti o igri pretvarjanja. A kako, da nasprotniki ne bi opazili? Pogledal sem Žbogarja, mu pomenljivo pomežiknil in takoj na to dejal tistemu s kratko pristriženimi ostimi brčicami, ki naj bi imel baterije. No, kje so sedaj vaše baterije? Tako jih prinesem, je dejal in šel v recepcijo. In dejansko se je hitro vrnil ter prinesel 4 baterije. Kar nekaj časa se je trudil, da jih je vložil. Pri prvem poskusu pa megafon ni dal od sebe niti glasu. Vzel sem mu megafon iz rok in pogledal, ali so baterije pravilno vložene. Ugotovil sem, da sta bila vložka vložena napačno. Napako sem hitro popravil, zopet sem preizkusil, zopet nobenega glasu. Te baterije so prazne, prinesite mi nove. Če teh nimate, pa tiste, ki so bile vložene prej, sem precej glasno dejal tistemu z brčicami. To pot je odšel po širokem stopnišču skupščine in zavil na levo v prvo nadstropje. Gotovo je trajalo več kot 5 minut, preden se je vrnil. Dejal je, da so baterije čisto nove. Pri vlaganju se je zopet 2krat zmotil. Končno je megafon zopet funkcioniral. Množica se je nato ponovno zbrala, ko so videli, da so ga izpustili. Stavkajoči so se nato zbrali v veliki dvorani Cankarjevega doma, kjer so izvolili stavkovni odbor za predsednika pa Franceta Tomšiča. Za moj zaključek pa še tole. Ker smo v adventnem času, je na mestu stavek, da je France nedvomno v tistih časih decembra 1987 v Sloveniji svojim pogumom prižgal luč v temi. Najlepša hvala. Soavtorica knjige je tudi novinarka in doktorica zgodovinskih znanosti, gospa Rosvita Pesek. Kako bi vi ocenili pomen litostrojske stavke in vlogo Franceta Tomšiča pri tem? Hvala za besedo, lepo pozdravljeni. Jaz bi rekla, da je France Tomšič zaneto iskrico, iz katere je nastala slovenska pomlad in iz katere se je potem tudi rodila zmagovita Demosova koalicija, ki je po volitvah leta 90 nekako uresničila 2 svoji pomembni zahtevi, samostojno Slovenijo in pa demokratizacijo Slovenije. V čem je pravzaprav pomen? Litostrojska stavka oziroma, kot se je takrat reklo, prekinitev dela
je povzročila strah, povzročila je paniko. In ta strah je odseval tudi v tistem znamenitem sporočilu, ki ga je sestavila Jugoslovanska ljudska armada, da se po državi širijo sovražni elementi, da so delavci na ulicah in da je potrebno te stvari zatreti, tudi če bo potrebno za silo. In ta dokument, na katerem se je Jugoslovanska ljudska armada tako izrazila, je pravzaprav tisti, ki ga je Ivan Borštner prinesel na demokracijo. In iz tega dokumenta je nastala zgodba o četverici, proces proti četverici, iz procesa proti četverici, ki je pomenil pravzaprav svobodo duha, ljudje so upali priti na ulico in se postaviti za slovenski jezik in proti armadi, je potem vzklil nek civilni pogum, ki je pomenil strankarstvo in ki je potem na koncu, kot sem rekla, pomenil tudi demokratične volitve. Torej mislim, da je France Tomšič prižgal iskrico slovenske pomladi in tega, kar je iz nje nastalo. Če bi pa nakratko opisala to, kar se je dogajalo potem, je pa treba povedati, da je po veličastnem valu iz te litostrojske hale, ki je nosila Franceta Tomšiča, seveda doživljal razočaranje za razočaranjem. On si je želel za predsednika inicijativnega odbora Socialdemokratske zveze Slovenije Franceta Tomšiča, želel si je Društvo slovenskih pisateljev. Pa se takratna inteligenca na to ni pozitivno odzvala. Zato je France Tomšič pravzaprav na nek način v slovenski politiki simbol prispevka tehnične inteligence k slovenski pomladi. Pravzaprav so Socialdemokratsko zvezo delali litostrojčani in njegovi prijatelji, ljudje, ki niso bili iz tako imenovane, bi rekla, po starševski liniji pripeljani v slovensko politiko, ampak dejansko neke popolnoma nove strukture. In seveda, kar je iz tega sledilo, je bilo to, da je France Tomšič res prvi ustanovil inicijativni odbor za neko stranko, ki bo, kot je on vedno poudarjal, konkurenca Zvezi komunistov, ne pa njen podaljšek, ki bo torej delovala samostojno. Ampak kasneje je bila ustanovljena stanovska organizacija kmetov, torej maja leta 1988, in celo Slovenska demokratična zveza januarja leta 1989. Skoraj dobro leto, več kot dobro leto so potrebovali socialdemokrati, da so spet prišli v Cankarjev dom in ustanovili Socialdemokratsko zvezo Slovenije. Če nakratko povem še, kako je potekala nadaljna Tomšičeva pot. Ko se je zgodilo veliko zborovanje za svobodo četverice na Kongresnem trgu maja leta 1989 v Ljubljani, je na njem govoril tudi France Tomšič. In tisti govor je bil za njega na nek način znotraj skupine, znotraj stranke usoden. France Tomšič je bil v tistem govoru dokaj radikalen, dokaj zahteven, dejal je na primer: v Konfederativni republiki Jugoslaviji mora nova ustava garantirati, da vsaka republika razpolaga s pravico samostojnega odločanja in uporabe treh atributov oziroma simbolov, ki so znani že iz pamti veka. Ti atributi pa so, da lahko vsak narod razpolaga in upravlja takrat, kadar se njemu zahoče, s puško, palico in kaso. Torej za svojo vojsko in za svojimi financami. A ne? To je povedal maja leta 1989 in zaradi njegovega prispevka na tem zborovanju je po njem padalo najprej po časopisih, pa tudi v stranki so se dokaj ostro postavili, češ da je imel govor, ki ni bil usklajen, češ da je bil pravzaprav preveč radikalen v svojem nastopu. Novembra leta 1989 je France Tomšič prepustil vodenje stranke doktorju Jožetu Pučniku, ki ga je že v času litostrojske stavke poskušal kontaktirati, ampak tega stika nista mogla vzpostaviti ne telefonsko, ne pisno. Kasneje pa je pravzaprav prišlo, bi rekli, na konferenci
v slonu sta nekako predstavila vsak svoje poglede in potem se je France Tomšič umaknil. France Tomšič je takrat veliko govoril o sindikalni lastnini, o sindikatih. Dr. Jože Pučnik je pa nekako bolj politično, bolj ideološko, bolj sociološko pogledal na slovensko družbo in takrat je pravzaprav Socialdemokratsko zvezo novembra 1989 začel voditi dr. Jože Pučnik. Takrat so imeli že simbol, imeli so že pristopne izjave, imeli so te rdeče vrtnice, ki so simbolizirale socialdemokracijo. No, potem so pa aprila leta 90 prišle volitve, France Tomšič je kandidiral, bil izvoljen, bil je eden od delegatov v najpomembnejšem družbeno-političnem zboru. Zelo veliko je nastopal, veliko je govoril, ampak ne da se spregledati. France Tomšič je bil v prvi vrsti sindikalni voditelj, šele v drugi vrsti politik. Njegove najbolj pogoste teme so bile sindikalna svoboda, svoboda sindikalnega organiziranja, zakonodaja, ki bo to omogočala, delovnopravna zakonodaja. Seveda je pa treba reči, da je bil tudi v vseh drugih stvareh, ki so bile čisto osamosvojitvenega značaja, pravzaprav bi rekla čvrsto na pozicijah Demosa in more biti samo še en njegov stavek, ki pove veliko tudi o tem občutku, kako je on dojemal stvari. Takrat, ko so se v skupščini pogovarjali o plebiscitu, sprejemali so zakon o plebiscitu, bilo je to 6. decembra leta 90, je France Tomšič takole napovedal. Kot sami veste, marsikdo izmed nas je moral presedeti noči in veliko strahu smo preživljali, da je prišlo do tega dne. Da je prišlo do tega konsenza, imamo več razlogov, ampak zame sta glavna vsaj dva. Eden je čisto idealistične narave, namreč ne poznam nobenega naroda v Evropi, niti ne v svetu, morda so izjema samo Židje, da bi bili pomemben narod brez svoje države. To je tisti prvi razlog, zaradi katerega sem prepričan, da ne bo šlo tako, kot je nekdo od vas rekel, samo 65% ljudi na plebiscit, ampak jih bo šlo vsaj 90%. Zato se absolutno ne bojim, da ne bi bil ta plebiscit sprejet vsaj z 80%. Tega se pa res ne bojim. Kot veste, je bil na plebiscitu je bila 92% udeležba in 88,5% volivnih upravičencev je podprlo slovenski plebiscit. Tako da ostanemo pri tej iskrici, ki je zanetla vse te dogodke. Najlepša hvala. Zdaj pa vabim gospoda Franca Kostevca, njegovega soborca iz časa letostrojskih štrajkov, besed. Moram nekaj reči. 3 leta sem delal z dem, kot strokovnik sem delal z dem prizniče. To do leta 85. On je gdel za delavce naše livarne vodi tako, da bi delavci morali hoditi kot nar, pa manj delali, ker so težki pogoji, in da bi vodil tak stroj, kjer bi se to enostavno brez velikega truda delavcev lahko vrnil. No, jaz se moram reči, da sem bil takrat malo skeptičen, ampak smo pomagali, da sem vedel, da vsaka noviteta, če lahko to posite izrazil, še tako misliš, da je neumna takrat, ne se nekaj napredi. Smo danes, imamo mi 2 stroja, ki sta pravzaprav veliko vozena v dozuri in kjer delavci ne trpijo tako, kot prej, ki so morali fizično delati. No, ko je 3 leta minilo, tista vlada na njega je zašela tako, kot bi morala biti, je prišlo leto, ki je začel France, moj soimenjak po Francetu, veliko politično delati. In ko je bil ta litostrojski spontani, to smo mi mislili, štrajk v Cankarjevem domu, se je tam, bil je brez vodstva, kar ste ugotovili, in se tam, tam organiziral 16-članski stavkovni odbor, na čelo z France Tomšičem. Potem smo imeli veliko strojo usklajevanje, ki je bil naslednji izbor. In v tem trenutku škoda izmena tog kraja, najboljši tukaj, ki je trajal
je pa res, da pravi, kao, evo, gospa Glih, ta je pa najboljša govornica, da pa znaš ga to da. Hoče povedati, da so rekli tako, strahovni zbor, pogovarjamo se z generalnim direktorom Šlandrom in s Kostrezo, ki ste nas predstavili samo pravne organe diktatora, ostali na debati, nočemo zrave niti slišati, niti videti. In kako je tudi bilo, ker je potem ta zbor, ker smo radili, takrat so se odločili, da ne bi vodil zbor jaz, jaz na voho, ker sem rekel, da smo zbiri malo na brit, da ta ne bodo pa se počel, če ne smo vodo, in se rekel, je ker jaz sem zastopil vod, da si samo pravi organi, pa direktorje, se rekel, vi ste štrajkovni vod, vi štrajkate in ima tudi vodne, mi pa bomo kar lahko pomagali, ali vam pa povedali, s čem se ne strinjamo. No in ko je, to bomo se še povedal, ko je France tam, zdrav Franci, ako ste oču ga rekli, da predlaga ustanovitev socialdemokratske stranke Slovenije, se ga je skole pogledal, no, to si rekel, ti si rekel, da eni so odpostka, drugi so švižgali, in več manj se je bilo to na konc, se to našlo. No, edin še to lahko povem, da si jaz pol tri ure tudi jaz jih poslušal, zakaj bi nisem vzel mikrofona in prekidal v gaso, da ne mogo tega dovolj zapovedati. Jaz sem pa samo to rekel, sila rodi proti silo, jaz sem tako naredil, pa bi drugega dalj, da bi sedel za njega. Hvala lepa. Omenjali ste socialdemokratsko stranko, zdaj pa vabim naslednika oziroma predsednika naslednice Socialdemokratske zveze Slovenije in Slovenske demokratične zveze gospoda Janeza Janša v besedi. Ne, smo ja, hvala za besedo, hvala za besedo, ki ste pošli v besedi, ki premalo je tako se, Thank you.
kamere snemale na tole, da se vstavljamo in na nacionalni Sedaj pa vabim besedi še sindikalnega voditelja znanega Slavka Kmetiča in ga tudi v prvi vrsti prosim, če še poveste par besed. Bili ste v bistvu Tomšičev tudi z nekaj čisto borec.
Hvala za besedo, lepo zdrav vsem skupaj, pozdravljena, da ste me povabili za dogodke, da ste nekaj vrstni znali. Bilo vidite, da se najde dobro počti, zelo veselje, da ste se našli v živo. Oče, ukinam zdaj moje osebno videnje situacije. Vedite, država prečna je že v bistvu bankrotirala 90 leta. In ta bankrot so v bistvu čuli že predvsem delavci. Vem, kot je nas na podatek, prvi štrajk, ki so se učili v bankrotu, je 1250 leta. Ampak praviloma so vse te ljudi, ki so to vodili, to so bili spontane prekinitve dela, den način od strani. Šele v bistvu s pojavom v medijo, ko so neki hrabri novinari začeli te dogodke prikazovati, predvsem tudi svojsko stavko, so je širša javnost zvedla, kaj se v bistvu dogaja, kljub vsi silnemu nezadovoljstvu in žalalo vse posod. Konkretno na železnici in so dejansko od 1980 leta, ko je dejansko šla v bankrot, tlelo zahteva po ustanovitvi sindikata, pa so nam to policijsko prepovedali in pa dejansko je vstil stavko. Sam dejansko ne se to spravil. Ker vedno se je v bistvu tajna policija vključila in tiste prebatoriste, ki so nekaj tukaj dolg jezik, prijazno pozorili, ne ste fejs fanti, ampak ste se pa ne špilite. No in v bistvu, ko se je začelo to pomladno vrenje in potem tudi zahteve po novih strankah, se nekaj avtomatski kot delavni sindikalist, gremo v stranko, gospoda Tomšiča, kajti to je vzlog, ki je štrajku, je vreden zaupanja. Mi vemo, kako je ta prejšnji sistem oblikovala UPA, tajna policija, pa to samo za upravljanje. Dejansko so vse to zatrli na fin način, ker tem je tudi ljudje nezadovoljni, ampak hvala Bogu se je pojavil Šrence in avtomatski se je potem v članu preko mladine. Mladina je gledala zelo pozitivno. In v mladini je ta prijavnica, mi sem se preko nje prijavil, postal gor, kako se je to en način zgodilo. Torej se je potem na zadevanju s njim sodeloval, pomagal predvsem, smo veliko sodelovali, da bi ustanovila neodvisnost od Zasavja, ampak nažalost prvi sestanki so bili množični, ko so potem zvedeli nasprotno stran, kaj se dogaja, da te ljudi ne način ustrahovali in na naslednjem sestanku, ko smo prišla, jih več ni bilo. Tudi ta strah, ki je vladal takrat, ne način vlada še kar naprej in meni osebno je žal, da to ta silna moč v delovskem gibanju in nezadovoljstvu ni sproducirala tudi močne potem nove sindikate, pa smo dejansko tisti alternativci še en način v obrobju in če gledamo te medije, danes slavijo svobodne sindikate, ki to sploh niso, vse druge sindikate, ki smo pa nekaj naredili, preko za delovsko gibanje na svojem področju, pa tudi širšo državo, pa na en način zatirajo. Konkretno stavka Strigoti, 80 leta, je bila po vrste leta, ki so namotili okoli 1500 v Sloveniji. Ampak tudi tle, če se zdaj lahko obrnem na našo stavko in potem na povezavo, tle se je prvič naredil, da smo se ljudje z takovni odbor izpostavili in že 15-5 stavkov, kot 11 stavkov, se odmeri drinki. Vse prej so bile te spontane preko prekinitve dela in šele potem so naknadno stavkovne odbore ustanavljali. In po podatkih, ki jih imam, večina teh ljudi, da bo ponavljam, ne način ali ustvarjen z delovnega mesta ali kako drugače ne način sankcionirati. Tako da s tom Francetom smo veliko sodelovala, tako v stranki kot v sindikalnem gibanju. Meni je v bistvu dejansko žal, da to naše gibanje ni postalo res preko osnova, ki bi danes bi bilo delovstvo popolnoma drugačnem položaju, ne pa tako vezene kot je, če bi dejansko ljudje prepoznali v neodvisnosti v ostalih sindikatih prave sindikate. Sam medijska manipulacija, tudi, ne vem, slovenska narodna čut, ki je pač vlačna kot je, je pripomogla, da danes še vodijo sindikate tisti, ki so takrat to zatirali. Taka je drugačen način. Ta velika prevara, kot se dogaja drugje, se dogaja predvsem tudi v sindikalnih gibanjih, nažalost. Upam in verjamem, da bo duh Franceta prelevanje tudi odprl oči ostalemu delovstvu, kajti če so tle dejansko ne bo organizirali veoma močno silo, se bo stanje, ki je če danes slabo, jutri se bo še poslabševalo. Tudi hvala za poziv, vse dobro njegovi ženi, upam, da bom tudi najdel čas, da se takrat nisem mogel, ko sem bil v kliničnem centru, da nisem mogel dožiti pogreba, tako da bom tudi pač to svoje dožnost naredil do Franceta, ki je dejansko velik sin Slovenije, predvsem pa velik borec, velik sindikalist. Hvala lepa. Hvala lepa. Zdaj bi pa povabil posledi še njegovega kamniškega soborca, sokolega Igorja Podbrežnika. Hvala mi, hvala za posledo. Jaz se vam potrebujem res podarek, pozdravljam to Mino. Vidno sem se s Francetom letos,
da je to treba uvesti. Zdaj je redno, da še nekaj manjka, nekaj manjka, nekaj manjka, manjka, no to je danes tukaj. Kaj je bil Francija za mene? Francija je bil za mene, za mene potrebno vzor, v nekaj način drugi oče. Jaz sem točno mlajša generacija in na nekaj način sem to njegovo politično, njegovo družbeno in njegovo sekundarno okoliščino sledil, tako da poznam njegovo podnebje. Momente, ampak tisto, kar se mi zdi, da je to zelo dobro se predstavlja, da je vse to, je bil to človek enostavnih protest. To ste že danes povedali, da stanjam štrajk. Za njega so ti res, veliko so ti res, za mnoge od nas nemogoče, težke, za njega so bile enostavne. Primer, to je bilo danes že povedano, tisti prvi njegovi politični začetki v lokalni ravni, ko se je odprala cela sosedstva, cirka 300 ljudi v občino in seveda nismo imeli vstopa na vse je Francija odločil, da gre na policijo in prijavim predsednika skupščine občine Kamnik, da krši na nekaj zakon. In ko se je odvrnil nazaj, smo šli skupaj. Še en tak primer bom povedal, ki se je zgodil, tako da meni se je bilo zraven, ampak on je to vedel, vse tako povedal, ko se je vrnil. Zgodil se je v Zagrebu, leta 89. Namreč, gospod Kojni Tučman, da je povabil na ustanovitev HDZ-a in seveda, ustanovitev HDZ-a je prav prepovedal. Potem so se oni izmenili, da grejo pač v neke družbe prostore enega pomenitega kluba enka Borac in so tam pomakovali. Nas je premalo, nas bodo prepovedali in tako naprej. No, predvsej je potem gospoda Tudvena, ki je bil izvoren za predsednika Hrvaške poklisov, ampak tudi on je povedal, da tudi tudi ne spodnjeva in predvenih stikov več. In še eno stvar, ki je danes tisto medil, za katero se tudi izmedil, in tudi na mestne reke. Bolj kot politik je bil Francer sindikalni vodje. In tako smo ga tudi razumeli, in mislim, da je ravno prav, da smo se dobro zbrali tukaj, v tem delavskem okolju, namreč tam, že na eni strani akademiki, pesniki, pisatelji in tako dalje, ampak na drugi strani, če ne bi bilo teh delavske množice, teh ljudi, ki pravzaprav nismo sodeli v nobeno elito, ker pravzaprav dobro smo tudi hodili, ljudje, brez njih ljudi, pravzaprav ne bi nastala, ne socialna kratka stranka, ne bi nastala, ne Demos in na koncu koncu tudi ne bi nastala neka sindikalna zveza, ki je spet nastala podobno način, kot stvari zveza. Sam še to bom povedal, kako se je to zgodilo. To se zgodilo tudi v Slonu. Tri dni na kudar se je ustanovila zveza svobodna zveza. In Francije se je pač odločil, da je to treba ustanoviti, poklical mene še ene tri in pa rast poklopil je prišel do Štajerske dole in vidim, ko Francije dole, ko bom to ustanoviti, bil je tudi inicijativni odbor in prvi časopis, ki je v tem poločil za to spozgodu, je bil pa Kamniški občan. Tako da, to se je v tem ljubu in ki je v Francije tako ustanovila, namreč, res, Afrika je projekto slovensko samostojnost. Prvo bi bil tudi podprl to, kar je Francij rekel, torej Slovenija, mi potrebujemo svoje moto, svoje palce in svoje društvo. To je bilo tako, da je Ljubljansko, bil je zelo razočaran, bil je razočaran nad ljudmi, nad intrigami, predvsem je bil razočaran nad tem, da bi preprosto tudi ljudje ne razumejo, da je to treba narediti in da je to posto okno, posto čas,
Ja, najlepša hvala. Zdaj bi so rekel, da je nekako treba zaključiti s tovo konferenco, ker potem tako bi zvolj nalavka naprej. Vemo, da smo precejšnji gospodarski in finančni krizi, torej proizvodno more laufati. Vsekakor pa bi se v koncu vsem zahvalil. Žal mi je, da moram pač še dati dve besede nekaterim. Bi pa povedal, da je zdaj da je ravno pravi čas za to knjigo, ker so tudi razmere v družbi približno podobne kot pred tistimi leti. Ne. Zato še enkrat sem najlepša hvala.